Pozdravljeni, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Sorum in pri meni dobrodošla Tanja. Živjo! Živjo! Začnimo teden z letom konja. Res je! Jaz bom čisto po domače te vprašala, koliko nas bo brcal v zadnjo plat? Kolikor smo opustili. Vedno je tako, a ne? Kaj se odločaš? A boš jokej in boš sprintov? Ali boš opazovalec tam prizemljen in kako se praši, fuj, fej. Kako dobro prispodoba. Joj, Tanja zmerja vlada, res sem si to zdaj tako živo predstavljala. Pa moram reči, na tvojem seminarju, ko sem bila, tako lepo ravno ta delo pišeš, a ne? Ni važno, a so zdaj neki element tako in tako naprej, a ne? Kaj mi s tem naredimo, je tisto, kar je pomembno. Ja, ker mi smo, v bistvu smo lahko res opazovalci, ali pa jaz tamo rečem kar jamravci. Dober izraz, ja. Jamravci, problem tam, kjer ga vse mi gre narobe, pa to mi gre narobe, pa to leto kače, pa to leto konja, pa nobeno leto ni okej, a ne, pa noben mesec ni okej. Pa ta dan, ki bi mogel biti super, mi ni okej, pa nič mi ni okej. V kolikšni meri mogoče to pomeni, da jaz sam s sabo nisem okej? Ja, mislim, da 99%. Ker to se pač vidi, ne, iz bazija. Vsak od nas ima to svojo energijsko kodo, čisto vsak. In koliko pa to energijsko kodo mi uporabimo, je pa na nas. A bomo dali po gasu, a bomo sedlali tega konja, a samo sedli v kočijo, pa vzeli vajeti v roke, ali bomo sam ti, ko bi se rekla temu, preživetveni nagon živeli, a ne? Jo, pa težko preživim, pa to bom preživel, pa ne vem, kako bom preživel. Tu je razlika med ljudmi, ki uspejo, in ljudmi, ki mislijo, da jim gre vse narobe. In da se jim krivica zgodi. Ja. Jaz sem zdaj tako slika konja in nekoga, ki sam leži čez tistega konja in nič ne naredi in potem se čudi, zakaj gre konj po svoje in po vsej vrednosti. In zakaj je užuran in vse potočen. Ko konj si vesel, oves! Mislim, tako za intermezzo, jaz sem včasih oboževala jahanje konjev. Niso mi pustili pred 18 letom in takrat sem si pa zaželela za 18. rojstni dan, da prvič uradno jahati. Vmes sem že malo tako pobegala, ampak o tem se ne govori in to se ne ve. Ne, to je zelo izvidnica, to veš, kaj si probati. In dejansko je, kad ti začutiš energijo konja, točno veš, kako ga voditi. In tako je z vsakim letom, ko ti poznaš energijo leta, veš, kdaj ga boš usedlal, kdaj ga boš nahranil, kdaj ga boš dal, da se bo sam pasel, pa da bom se malo odpočil. Tako da moramo vedno biti, sej vem, tako zgodno se sliši, v trenutku. Ampak dejstvo je, tukaj in zdaj. Da ti spremljaš svojo energijo. Ker ti spremljaš svojo energijo, točno vidiš, da si malo len, kdaj si pa mogoče tvoj živčni sistem je preobremenjen. Joj, to se mi pa zdi, Tanja, ta teden, ko se je dejansko začel konj, ker to je bilo 4. februarja, moj bog, mislim, toliko nervoze v zraku pa že dolgo časa, ne? Kaj zdaj ta ognjeni konj nam prinaša? Zakaj je dober? Kam ga bomo usmerili? Mi imamo letos veliki izziv. Mi imamo trojni Mir je povedala z nasmehom. Ja, veste, eksplozivno bo! Mi imamo trojni ogenj. Mi se nahajamo od leta 2024 v obdobju, 20-letnem obdobju ognja. Konj je že tako ognjeno znamenje. Pogumen, neukretljiv, svoj glav, energičen, našpičen. Ni da ni. Konj je latino. Plus letos je obsijan z močnim soncem, kar je tretji ogenj. In enostavno vse to v nas vzbuja neko vrenje. Ne vem, če si zasledila na mojem letnem Feng Shui seminarju, da sem omenila, da letos ni niti kapljice vode. In to se bo še kako poznala. Jaz kot kača v vodi sem bila tako... Kaj pa zdaj, a ne? Kaj pa zdaj? Še tisto kapljico mi bodo vzeli. Ja, ker dejansko, kdor je šibek element vode, tisti se bo uparil. In fajn je, da vemo, kdaj gremo v savno, takrat, ko nam paše, ne pa takrat, ko nam najmanj paše. Tako, ja. Tako da en tak nasvet mimo grede,
Dajmo se malo več zaplavati letos, ampak sproščeno, ne biti na dirki plavanja. Če nam je res vroče v narekovajih, se pravi, če se nam stvari dogajajo, če nas prehitevajo, ustavimo se, premislimo in dajmo se, enostavno gremo po tuš, gremo v kat, umirimo se v elementu vode. To je res zelo, zelo kontradiktorno, ampak to je hipna pomoč. To je prva pomoč. Ne, zdaj v kat, pa zraven prižgati 10 sveč, verjetno. Ne? Bi rekla, da ne. Pa tudi ne si natočiti vodo večkrat, da smo kot kuhane žabe na koncu. Joj, moj bivši je govoril še malo, pa te bom posula, jaz sem res rada vrelo, Manja. Ali to pomeni, da razne te fontanice, voda, ki se premika, je dobrodošlo? Koliko si pa mogoče škode naredimo, ko to postavimo nekam, kamor ni prav? Kamor ni prav. Ja, jaz bi rekla, da kar veliko škode. Recimo, letos je fantastično področje za aktivacijo financ, področje vzhoda. Če tja postavimo nek aktiven element vode, je to, te finance prihajajo vedno bolj. Razmišljam prosti. Ja. Jaz sem tako se imam dobro vedno s tabo, imam vedno risanke v glavi. Zdaj sem si tako predstavljala vodovodarje, ki rečejo, po feng shuiju vam postavimo aktivni vodni element na vzhod. Ja. In če pa želimo neki zelo, zelo na hiter učinek, potem tja postavimo pa aktiven element ognja. Se pravi, nekaj, kar res gori, svečo, tako svetilko, ki ima živ ogenj. Včasih so bile oljenke, zdaj imamo verjetno petrolejke, zdaj imamo svetilke na bioetanol. Tako da nekaj, kar res gori. Kam sodi solna svetilka? Solna lučka je kombinacija elementa ognja in zemlje, vendar prevladuje zemlja. Se pravi ne? Ne. Solna lučka, zemlja vedno pogasi ogenj. Zemlja vedno posrka vodo. Torej, če želimo hitro aktivacijo, bomo uporabili aktiven element ognja, živ ogenj, pravi ogenj. Če želimo aktivacijo, ki ni čez noč rezultata, ampak na dolgi rok, na celo leto, bomo dali aktiven element vode. In pa nekaj res, da tisti del, tisto točko stanovanja, poslovnega prostora, če bo to nekje tam v shrambi pržgano, pa samo vse gorelo, ja, je, Učinek samo je, ni čist. ampak največji učinek je, da mi to področje tudi res uporabljamo v ta namen. Se pravi, pisalno mizo na vzhod. Tako, če tam mi delamo posel na vzhodu. Drugo tako fantastično področje je jugovzhod. In ga enako stimuliramo ali z vodo ali z ognjem. Super. Ja, če želimo nekaj hitrega. Če pa želimo nekaj, da je, kako bi rekla, da je rastoče na dolgi rok, ne samo na letošnje leto, potem je tam definitivno element lesa in rastlina. Se pravi, nekaj, kar je blagostanje. To je blagostanje v smislu zdravja, v smislu dobrih odnosov, rastočih odnosov. Vzhod je pa bolj te hipne finance. Iz tvojega seminarja se spomnim, da severovzhod nam ni prijazen letos. Kaj pa damo tja? Severovzhod, da naj ga ne aktiviramo. severovzhod je področje romanc. Tako, Kaj sem to rekla? Ne aktivirati. Sploh te očitno ne bom sprašvala, kaj pa z odnosi. Če so odnosi problematični, če radi pogledamo sosedu ali sosedi. Če sploh to glavno, če že govorimo o konjičku. Če so res odnosi tako bolj na meji, na limitu, na robu in bi radi delali na dolgotrajnem odnosu. Potrditev imamo, evo. Se pravi, konjiček bo to tako nekoliko nepredvidljiv. Konjiček je ekstra nepredvidljiv. Ja. In zato je potrebno res skrbno načrtovanje in dovolj jasen cilj. Vmes nas moti lahko 100 stvari. In nas bo, sigurno. Takšne in drugačne novice. Ki nas vlečejo iz fokusa. Vendar, če mi želimo ohranjati naš cilj, če ga imamo vizijo cilja, se ne bomo dali zmesti. Ja, seveda bomo šli iz sedla, se bomo okrepčali, oddahnili, ampak
potem šli naprej. Ne? Čisto po domače povedano, pomeni, da vemo, kam gremo, da bomo do tja sploh prišli, ne pa da kar nekako jadramo levo, desno, po vetru, po vremenu, po enemu ali drugemu. Dejansko je tako, da vedno se dogajajo stvari, ki ne smečejo iz fokusa. Vedno. Razlika, koliko smo mečejo stvari iz fokusa v letošnjem letu, ali pa takrat, ko sem imela 20 let, je pa ogromna. Včasih me je res vsaka mušica, ki mi je preletela, zmotila, vsak komar, da se rečemo, ok, pride, gre. Enostavno ne opažam toliko teh motečih stvari, oziroma jim ne dajem več toliko pomena. Ker je definitivno naša odločitev. Mi tudi takšne leta, ki so malo bolj ognjevita in tako naprej, nam res pokažejo, kaj je pomembno v našem življenju. Ker včasih, ko imamo res vsega pohod kufr, ko res ne zmoreš več, si pač prisiljen neke prioritete postaviti. Ja, in lansko leto kača nas je slekla, enkrat, večkrat. In da so obe dve kači. Preoblačili smo se kar na modni liniji. In to na vseh področjih, ne samo na odru in na stežu. In dejansko je bilo res leto, ko pripraviš teren. In lansko leto sem res celo leto, skoraj 3/4 leta, sem posvetila temu novim področjem. Novim področjem tudi tujina, pa vem, da ti s tujino že sodeluješ več kot 20 let, ampak na drugačen način. Na drugačen način, drugače zastavljeno in prioriteta so poslovni prostori. Super. Prioriteta so poslovni prostori na čisto drugem nivoju. To so, jaz bom rekla, inteligenčni poslovni prostori. Ne nazadnje, življenje, ki smo ga poznali do zdaj, ga ni več. Je drugačno. Lahko smo še tako romantični in hrepelimo po vsem tem, ampak ne. In naš konj gre dalje. Konja briga. Konja briga, kako smo mi mogoče konj gre dalje in če smo pripravljeni, osebno se vemo. Je pa res, prej smo govorili tudi o odnosih. Odnosih so blazno preizkušnji. Definitivno. Zato, ker nas trga na vse strani. Ni umirjenosti, element ognja je vedno vzhičenost, vznemirjenje, akcija. In je težko držati fokus na dobrem odnosu. Dejstvo je, da se bomo hitreje razburili, hitreje se bomo razšli, hitreje bomo nekoga spoznali. In recimo, severovzhodno področje je tako področje romanc. Naj še namignem, da v letu konja so tisti, ki imajo znak v dnevu, še posebej v dnevu, ampak tudi v letu rojstva, kačo, petelina ali pa vola, imajo več te energije, te zvezde romanc, ki jih podpira. Zdaj pa katero smer bomo to izkoristili? Kje pa mi zdaj pogledamo to, ker na dnevu elementov in to, kako nas zdaj znamo. Samo da vam malo dam občutek v zakulisje, ko sem prišla k njej, ko sem jaz videla te pisme in ker sem bila tako, vse mi je jasen. Ja vem, kako se počutijo stranke pri meni, ker je tako 5 številk. Kje to pogledamo? To je bazikarta. 4 stebri usode. Drugače pa vsak lahko v brskalniku pogleda kitajsko leto rojstva, pa bo točno videl, v katerem znaku je rojen, če še ne ve. Skratka, tele romance mi lahko zelo dobro obrnemo svoj prid. Konj je zvezda romanc, definitivno. Kar tudi pomeni, da lahko pritegnemo tudi, če smo že bili pri poslovnem področju, kaj se bomo odločili, ne samo tale pa ful dobro atletsko zgleda, ta bi bil pa lahko moj fant, ampak dejansko lahko pritegnemo stranke. Seveda, če imamo svoj ta pravi poslovni cilj. In te znake, ki sem naštela, imajo letos veliko več te energije privlačnosti za druge, ki jo lahko usmerijo v svoje cilje, v uspešnost in vso to energijo v to lahko izkoristijo, da so res rečejo, wow, to leto je pa res, sem garal, ampak je bilo super. Je bil nek premik potem. Sem se zakopal, pa sem nekaj premaknil, pa to, kar si zdaj govorila, se mi zdi, če bi čisto po domače rekla, končno mogoče ne bo vedno istega, veliko kot verjetno tudi pri tebi potarnajo stranke, pa skozi isto, pa sem novega fanta spoznala, pa isti kot prejšnji, pa isto to, kot to se pravi, da gremo ven iz nekega tega kalupa, ampak definitivno sprememba je na nas. Sprememba je na nas, kako znamo pogledati na stvar,
Seveda nas bo zanimalo pri vsej tej eksplozivni energiji, zdravje, politika, stanje v svetu se bo kaj umirilo, bo še bolj eksplozivno, bo še bolj nepredvidljivo. Stanje bo še bolj nepredvidljivo, še bolj eksplozivno. Slovenija, ne samo menama, ne, da je rojena v močnem elementu ognja. Junij je mesec konja. Zanimivo, ker po numerologiji gre v leto 5, nihanje, hitre odločitve, nenavadne stvari. Res, tako, najstnik, najstnik, ki mogoče še nima kilometrine, da bi sploh znal presoditi. Tako da, dobro. Kar ena taka konkurenčno leto, kar se tiče Slovenije, precej borbe za prevlado, za oblast. In ni, tako bi rekla, zelo enakovredni tekmeci, bi temu rekla, nobeden preveč ne izstopa. In kadar nihče ne izstopa, takrat se gre še bolj na ostro, še bolj intenzivno. In skratka, če nekako pričakujemo to, nas mogoče pa res toliko presenetilo, kakor bi nas običajno. To je res. Ja. Kaj bi nam ti svetovali za letošnje leto? Zdaj, tisti, ki... Lahko še nekaj povem? Ja, prosim. Kaj ni samo tako, žival, kot jo mi poznamo. Kot tak znak nosi ne samo energijo romans, ki sem prej opisala, ampak tudi energijo premikanja, gibanja. In zlasti tisti, ki so rojeni v mesecih prašiča, zajca ali koze, bodo imeli veliko več sprememb. Ne samo, da bodo več potovali. Ja, super, če je pač sprememba ta, da si želimo iti na potovanje. Ja, letos je vaše leto, izkoriste, če je to vaš cilj. Ampak drugače, razmišljali ste že prej mogoče o drugi karieri, o drugi službi, o drugem stanovanju, o drugi pisarni. To je vse, to so vse spremembe. Če se nahajajo pa v dnevu rojstva, so pa to spremembe možne tudi na partnerskem področju, kar ne pomeni nujno razhod, lahko tudi poroka. Ampak vedno so neke spremembe. In znaki v teh elementih, kar sem jih naštela, so bolj izpostavljeni spremembam. To se mi pa to dogaja. Ja, seveda, ker je taka sezona. Vsak enkrat pride na vrsto. Si bi bil dolg, če si bi bili vedno v istem obdobju, pa vsi vedno v nekih podobnih izzivih. No pa da ne bomo govorili, da je konj samo divji, neukrotljiv, strasten, z milijoni idejami. Konj je tudi zaščitnik. Res je. Konj je tudi zaščitnik in sicer za vse z osebnim elementom jenkovina. Tisti, ki to poznate svoj osebni element, boste navdušeni, ostali boste mogli pa malo poiskati. Pa veš, kaj se mi zdi tudi res izjemna lastnost konjička, ne pije vode, če ni čista. Mogoče bi bilo to eno tako res lepo vodilo za letos. Če nekaj ni čisto, če je toksično, če ni na tistem nekem nivoju, kamor si mi želimo priti, ni nam treba vsega junk fooda pa vsega pobrati, ali so to odnosi, ali je to dejansko hrana, katere navade, da imamo res en tak čudovita priložnost prevetriti stvari, pa mogoče se lažje odmakniti od tistega, kar nas je prej držalo v šahu ali v nekem hrepenenju ali kakorkoli že. Če pogledamo pod črto, pomembna je naša izbira. Mi smo tisti, ki izberemo. Jaz sem milijonkrat slišala, kakšno leto pa letos. Tako, kakršno bom naredil. Ja, točno to. Točno to. Če bomo mi jamrovci, kar sem pa rekla, bomo imeli jamrasto leto in vse nam bo šlo narobe in vse nam bo odveč in izčrpani bomo in pregoreli. Če si bomo vzeli leto, ki bo za nas uspešno, bomo delovali v tej smeri, bo leto uspešno. Mogoče ne točno na tisti način, s tistimi koraki, ki smo si jih mi zamislili, ampak na koncu potegneš črto. Kaj nismo zanimivi? Hotel sem točen ta pulover in mogoče sem dobil, govorim figurativno, boljši pulover, ampak ker ni točen tak, ker sem si ga jaz zamislil, kako včasih ne znamo. Nisem prav srečen. Jaz sem bila fascinirana nad našimi uspehi smučarjev, skakalcev. Nika Prevčeva je pa skakala svojo prvo olimpijsko medaljo. Medaljo za Slovenijo. Pa jaz sem bila, wow, pa ona je Slovenka, pa ona je skakala za nas je predstavila medaljama. Ona je bila pa žalostna.
ker ni bila zlata. Mislim, halo, pa za me je bilo to 10 zlatih medalj. Ena taka mala pikica, tako vztrajna, tako pridna mravljica. Tako, s toliko delovne vneme in jasnim ciljem je prišla do medalje. In če je ona prišla do medalje, vsak od nas lahko pride do naše olimpijske medalje. Karkoli to je, absolutno. In ne biti pogoltni. A biti ponosni na se, tudi če nam je samo na pol uspelo. Tudi če nam je samo tisti prvi korak uspel, se mi zdi tako hitro razvrednotimo. Zdaj, sem bila zelo tako vzgajana. Če ni bila 5 v šoli, pa vse točke, pa ni bila nič vredna. In tudi sama pri sebi velikokrat vidim, da kako sem pol stroga do sebe, ali pa kako sama dobesedno izničim to, kar sem naredila, zato ker pač res niso bile vse točke. In ni bilo tako. Ker je bilo 99,9. Grozen. In se mi zdi to dragoceno delo na sebi, da sami sebe pravzaprav prevzgojimo. Ja. In lansko leto je bilo že tako leto prevzgoje, definitivno. Letos bomo pa videli, kaj smo naredili lani. Na kateri konjička se bomo sedli. Jaz ne bom več počakal. Tanja, hvala ti za tvoj čas. Povej mi, kje te lahko najni gledalci najdejo, kako jim lahko pomagaš po temule iskrivem konjičku letos. Ja, na moji spletni strani Feng Shui Tanja Glažar. Lepa nova spletna stran. Preden nam popolnoma odideš v tujino. Seveda sem prisotna na Instagramu, na Facebooku. Ne bom rekla, da vsak dan nekaj napišem, ampak vsak mesec enkrat. No, ampak si dosegljiva. Bova dali kontakte spodaj, da marsikoga zanima, kam zdaj, kako postaviti letos. Kaj bi nam še svetovali? Jaz bi vam še tako povedala, da letošnje leto imamo, tako bi rekla, v grobem 3 skupine znakov. Zdaj, podgana je nekako najbolj izpostavljena, pa konj. Zraven pa še koza, ki je nekako zaščitnik za konje, za podgano v letošnjem letu, in pa tiger, ki ima letošnje leto zelo popadljivo, se pravi, tiskar se skozi nekaj razburja, pa to, vse mora nek na živce. Ti spadajo skupino opazovalcev, ni pa nujno, a ne? Ja, ker imamo več elementov. Potem imamo skupino, ki so v sedlu. To so vol, zmaj, opica in pa prešič. Se pravi, vidno se najde nekje v sedlu, da lahko gredo, ali pa koči. In potem imamo še tiste, ki galopirajo. Jaz se rečem, kar šprinterji. Dobro. Kača, zajac, petelin in pes. Kam pa bomo sprintali? Letos je vaše leto za akcijo. Nič, Tanja, dio. Se pravi, tukaj pa vredno lahko pričakujemo kakšne premike. Kaj pa, če se mi odločimo, da nočemo? Ja, potem smo pa opazovalci. Ampak pa ne jamremo, a ne? Da ni čisto, kako smo si želeli, a ne? Ja sem njih kača, a ne? Pa se je nič zgodilo, zato ker tle čakam. Rečem, vse bo prišlo tako, a ne? Pa bo prinesel. Mislim, jaz pričakujem, da bo to DPD, GLS nekdo dostavil. S konji, a ne? Ja. Pony Express. Ja, ne vam bo iskrivo, ne vam bo nagajivo in ne vam bo super, super uspešno. Jiha!